Vidim, da se me nič ne vidi, tako da flashlight. Hello, hello vlog. Tako kot v prejšnjem videu, začenjam ta video v avtu, ja vem. Ampak sem rekla, da to posnamam, ker če snemam vse lepe trenutke in lušne trenutke, bom pa snemala tudi tiste downfalle oziroma tiste malo bolj grenke trenutke v mojem življenju. Ura je 9:30 in jaz že cel dan bluzim, nisem naredila nič pametnega, nič zase, nič za svoje telo, nič produktivnega. In iskreno se smilim sama sebi že cel dan. Pogrešam mojo družino, pogrešam moje prijatelje. Edina stvar, kar mi zdajle paše oziroma kar bi me zdajle razveselil, je McDonald's sladoled. Tako da sem se odločila, da se enostavno usedem v avto in odpeljem v najbližji McDonald's ter si privoščim sladoled, ker brez veze se operat in se nekaj nazaj držati, ker sem itak že cel dan zabluzila. Pa vem, da je ta mentaliteta ful slaba, ker imam veliko kolegov, ki so zelo predani fitnessu in zdravi prehrani. Tako da, če to gledate, ne me džadžat. Ampak moji hormoni so danes povsod, tako da jaz to rabam. Meni to treba. Dovolj voda. Let's just go. Ok, pa si naštimam GPS, ker jaz ne vem, kje je najbližji McDonald's, ker še nisem bila z avtom tam. Vedno sem naročila za dostavo. 1.6 km. 1,6 km stran. 1,5. Oh, to bi šlo še lahko peš, če bi hotla. 5 minut pa bomo tam. Juhej. Seža me je. Za vse tiste, ki se sprašujete, a bom zdajle nabijala musko in se pelala in uživala ob glasbi, ja, apsolutno, zato ker to je point tega, da imaš avto, da kad si slabe vole, se usedeš v avto, te odpelješ, naštimaš musko in uživaš in vse svoje skrbi, misli, kar kot druga pustiš. Torej, ne vem kje, ampak pač zginejo, jaz ti povem, meni to vedno pomaga. Tako da, za vse tiste, ki ste slabe vole, pa ki znate voziti, oziroma imate vozniško, presežam, pejte se voziti, naštimite se musko na polno na glas, pri vsaki slabe voli pomaga. Pridem ven iz te garaže. Če bo zdajle fotoaparat padel, ej. Vzela sem še en sladoled za mojo cimro, ker ima danes večer let oziroma čez 4 ure mora biti na letališču. Tako da vem, da se bo zbudila čez 2 urci in ji bom lepo šenkala en sladoledok, malo za surprise. Hi, how are you? Thank you. V glavnem, baterija mi je crkala na fotoaparatu, tako da juhuhu. Sem dobila sladoled. Presežam. Vredno vsega kilometra. Presežem. Prav bolj se počutam, majke mi. Se vem, da je to sam izgovor, ampak pač res. Včasih rabim samo malo sladkobe, malo čokolade, malo sladoleda, da se vse zrihta. Vse sama, v bistvu je pol moje cimre in pol mojega, tako da bomo zdaj naredili en hiter haul, IKEA haul, what we bought, what we got, kaj smo kupili, kaj smo dobili, and that's it. Don't laugh, come, join me. Vse tiste, ki se sprašujete, a so bile te hlače tako strgane, ki sem jih kupila? Ne, veliko manj, ampak z leti in s trdim delom se takole strgajo, ne? Naša stara mama brekva, koga kupuješ take hlače, to ti hjo se hlaje. To ti hohka jaz kola strgava, pa sad mar stran mečeš. Vse ima prav. And this is fam, she's back. Dobar tek. Dobar dan. Zdravje. Dobar dan. Dobar dan. So a quick haul of what we got in IKEA. Do you want to start with these beauties? Yes. Ok, ona je kupila dve rožice. Do you know what they're called? No, I don't have a name yet. I think this is gonna be... Sabrina. No, because it's a boy. Alex. Alex. Alex and Bojan. Alex and Bojan. Yay! Jaz nisem kupila nobenih rož, ker ne znam skrbeti za rožice. Ok, so what I got. Jaz sem vzela si... This thing, vam bom pol pokazala kaj, oziroma bom tukaj ostavila. Torej, v bistvu je kakor ena košara za umazano perilo, ker nimam, ker jih mečem samo na tla, tako da zdaj bom imela tole, da lahko premečam. Do you want to go next?
Okay, I bought surprise, surprise. Kinders. Oh, it's so nice. Right? Kupila je tri. You bought three, right? Yes. Okay, which one else? Pink one. Whoa. I was wearing a mask. I couldn't smell it, okay? In pazadnia? At least one is like. Okay, yeah. I love it. I love it. Okay, jaz sem kupila, obidve to smo obidve kupile, we both bought Ziploc bags. Yeah! One vrečke, ki se zazipajo za hrano, za zmrzovalnik, karkoli. Zato, ker smo odrasli, we're freaking adults. Potem sem kupila še pravleke za poštre, ker imam dva dekorativna poštra, ampak nimam pravleke, tako da... I got confetti and a workout bag. I got... Ne vem, zakaj govorim v angliščini. Tele rožice, ki imam že dve takile, what is this, bamboo? Yes. Sanderiana, lucky bamboo. Ker imam dva stebla že v moje sobi, ampak sem rekla, da dodam še dva, da bom mečkam bolj ekstra. Bath mats. Yay. Ok, tole za okopalnico. And something else for the bathroom, še nekaj za okopalnico. Shower curtain, zavesa za tuširanje. Cool. Cool. No, I'm not gonna show that. What? My toilet cleaner! Aaaaaa! Tole ni bilo iz IKEA, ampak iz ene druge trgovine. Držalo za telefon za v avto. And... Peči! Yeah! Ok, jaz sem pa kupila še make-up wipes. To je to? Oh! In tole škatla sva tudi kupile, zato ker imamo ful dekoracije od božiča in jo nimamo kam dati, tako da sva se odločila, da kupimo škatlo, da dave vse noter. And that's it. Thank you. You're not allowed to store babies inside. You want to try it? Go. If it breaks, I'm sorry. It's okay. No way! No way! No way! It says you can't store babies. Wait. No, I'm not a baby. Please. No babies inside the box. Just fam. Hello, hello vlog. Ja, vem, v isti majici sem kakor včeri, sej ni važen, ne bomo o tem govorili. V glavnem, lihkar montiram tale video. Ne gledaj, tako imam razmetano sobo tamle. Tako, kot ste videli najbrž na začetku videa, je moje počutje bilo mečken down, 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 oziroma mečken slabše, kakor proti koncu videa. In glede na to, da imam veliko gledalcev oziroma gledal, ki so mlajši oziroma ki so v osnovni šoli mogoče še in se šele začenjajo spopadati s puberteto oziroma z nihanjem počutja, vam želim povedati, da je to čist normalno, sploh če si punca, sploh če si ženska, hormonske spremembe in nekako vpliv vsega močno, močno vpliva na tvoje počutje, čustva, razmišljanje, telo, pač vse. Tako da, če to gledaš, upam, da veš, da je to popolnoma normalno in da imamo v življenju vzpone in padce in isto je v počutju. Imaš vzpone, imaš padce, imaš dobre dneve, imaš slabe dneve in s tem ni čisto nič narobe. Važno je samo to, da takrat, ko imaš slabe dneve, to prepoznaš, se nekako potolažeš oziroma si ga probaš polepšati. Če ne gre, tudi v redu, se vležeš v posteljo, tisti dan preležiš. Važno pa je, da naslednji dan začneš znova, ponovno, z novo energijo, vsaj poskušaš. Če pa se ti zdi, da si vse dni nekako slabe volje, brez energije, itd., pa ti priporočam, da si poiščeš pomoč oziroma se pogovoriš z družino, s prijateljico itd. Upam, da veš, da nikoli nisi sam oziroma sama. Vedno se najde ena rešitev. Moja mami je skozi govorila, sam pogovarjati se je treba, vse bomo rešili, samo pač treba je povedati tvojo težavo, jo deliti z drugimi zato, da ti drugi lahko pomagajo. To je to za današnji vlog, mečkam smo šli v globine, ampak se mi zdi, da je pač primerno glede na to, da delim svoje življenje na internetu, delim svoje misli, delim moj življenjski slog, sebe. Se mi zdi, da se moramo tudi o tem pogovarjati, kaj je mečkam bolj neprijetno oziroma mečkam tabu tema še vedno v Sloveniji. In po mojem mnenju se mlade čist premalo zavešča o hormonskih spremembah, o nihanju počutja, o depresiji, o vseh teh težkih stvareh, s katerim se soočajo, ko grejo skozi življenje oziroma ko gremo skozi življenje. And that's it. To je to. Upam, da ste uživali v tem videu. Iskrena hvala vsem, ki ste gledali. Prosim, da pozabite stisniti like na tale video in pa seveda se naročiti na moj kanal, če se še niste. Velik mi bo pomenil. In iskrena hvala za 15,000 naročnikov. Pač, wow, noro, sploh ne moram verjeti. Upam, da ste imeli lepo nedeljo in pa želim vam en čudovit začetek novega tedna. Lepo se imejte, pa se vidimo. Čau!